Za vami je zahtevno gostovanje pri ekipi, ki se je z vami lansko leto borila za sam vrh prvenstvene lestvice. Kot kaže, je kljub zahtevnemu igrišču ekipa verjela v vase vse do zadnjih trenutkov tekme in bila s tem nagrajena. Ja, najprej bi čestitil fantom za zmago, rezultatsko smo bili uspešni, glede naše igre pa je še prisotnih veliko nihanj, posebej v fazi napada.